Živjo, danes ti bova zdravkom Lidlom pokazala, da bučka ni najbolj dolgočasna zelenjava, ki ponavadi konča na žaru ali v juhi. Polne so namreč vitamina A in C, ter kalija in magnezija. Pripravila bova takose, ki jih lahko napolni z različnimi nadevi, kot so paprika, paradižnik z jogurtovo omako ali tunina s koruzo. Bučke naribamo, dodamo eno jajce, parmezan, malo mandljeve moke, oblikujemo kroge ter jih spečemo. Ko so pečene in rahlo ohlajene, jih prepognemo, napolnimo s prilogo in takoj postrežemo. Tile takosi bodo zagotovo najina najljubša poletna jed.